73. Ne, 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 ne. 73. Živel sem. Zdravo, ja, zdravo, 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 zdravo. Dajte se zdarim, ko zmeni, kaj je smol. Da. Vem, vem, vem. Pa so vsi v... Malo se okrenite. Nataša. Nataša, malo se okrenite nama isto. I nama je to isto. Nataša? Še ma, še ma, še ma. Slovenijo si želijo. Spoštovani. Dobar večer, Gašper Lube, Al Jazeera. Kakšno sporočilo danes? Slovenija ni volilni listič. Slovenija ni politična stranka. Slovenija je en čudovit mozaik različnosti, ki lahko zaživi v vsej svoji lepoti zgolj in izključno takrat, kadar bomo čisto vsi dali maksimalno, kar lahko damo za našo domovino. Razlike med nami so in bodo. Ampak to ne sme biti ovira, da nismo enotni pri iskanju skupnih rešitev. Hvala. Je v redu. Hvala lepa in...